Halo, živijo. Tlele imamo en novo urodje za rahlanje zemlje, ki se nič ne obrača. Križ nič ne trpi, si skozi lahko vzravnan. Sam roki delajo. Gledaš po zraku. Če te kdo gleda. V glavnem, priporočam za tiste, ki morajo veliko štihati, ki jih boli križ, da si kupijo takle urodje, jesenovi koli, evo, železne štange, po 5 špic in 20. In to lahko delaš, kar lahko cel dan v bistvu. Malo te roke boli, ampak križ pa nikoli več. Ampak roke pač se tudi utrdijo. No, koli se naredi. Za bolj ilovna to zemlja je tole, za kamne nekaj se skrivijo špice. Tele so bile 60 evrov, lahko vam povemo, kdo jih dela, lahko jih pa sami naredite. Ajde, živijo, veselo na delo.